Brkonja čeljustnik je živel v črnih borovih gozdovih ali pa je hodil po zelenih hribih, kjer so se pasle ovce in govedo. Od časa do časa je odšel v svoj dom, v jame onkraj skalnate doline, da bi se naspal in poigral škrati, vilami in rakom dolgokrakom, ali da bi si spekel ovco, kopuna ali kravo, ki so mu jo podarili hvaležni ljudje. V tistih časih so se podile po pokrajini cele črede divjih volkov in medvedov, jate orlov in velikanskih kraguljev so plavele po zraku. Vse to je prežalo na črede po planinah in na pastirje, pa tudi na majhne otroke ob hišah in na lovce v gozdu. O, težko bi živeli ljudje v večni nevarnosti, če ne bi bilo Brkonje čeljustnika. Ta pa je bil večji od največjega drevesa in močan za 90 medvedov, zgrabil je volka ali medveda za zgornjo in spodnjo čeljust, pa mu razklal glavo do vratu. Zato so mu ljudje rekli čeljustnik. Do otrok je bil dober in mil. Rad je posedal z njimi o pastirskih ognjih in jim pravil zgodbe. Pri tem se je igral s svojimi lepimi, belimi brki, ki so bili tako dolgi, da si jih je moral 3-krat oviti od tav do nosu. Vile in škrati so mu zaradi njih nadeli ime Brkonja. Otroci pa so si iz njih spletali mehke gugalnice in se gugali velikanu pred nosom. V deželi, kjer je živel Brkonja čeljustnik, so priredili veliko ženitovanje. Najlepša deklica se je možila s poglavarjem ljudstva. Vse je prepevalo in rajalo. Povabili so tudi Brkonjo čeljustnika. Spekli so mu vola, kravo, koštruna in kopuna. Brkonja je sedel na veliki trati, si gladil brke, se mastil, pil zlato medico in prepeval divje lepe pesmi. Vina ni maral. Ljudje pa so pili rdeče vino iz 10 velikih kadi in postajali vedno bolj razposajeni. Naredila se je noč in Brkonja čeljustnik je rekel: Legel bom na trato in zaspal. Če pride volk ali medved, vrzite velik kamen na mojo glavo, da se prebudim in mu razkoljem čeljusti. Ti kar zaspi! Da si le tu, pa bomo brez skrbi rajali. Do jutra! Je že zaspal, kot otrok. Smehlja se v spanju. Najbrž sanja o svojih lepih brkih. Kako belo se svetijo, pa kako so mehki, potiplite. Bolj kot ovčja volna in bolj kot gosje perje. Čujte, odrežimo mu brke in jih podarimo nevesti. Napolnila bo z njimi vse blazine. Spala bo na takih mehkih blazinah in sanjala zlate sanje. Vse za najlepšo nevesto naše dežele. Nate, tu so škarje za striženje ovc. Daj jih sem. Juj, prebuja se. Hitro, odnesimo brke nevesti. Poprimite ljudje. Vidite, kako so dolgi. Hitro. Kaj je to? Kaj se mi sanja? Kaj se mi sanja? Da nimam več brk. Preveč sem se najedel kali. Ja, saj se mi ne sanja. Desnica, sezi po bradi. Levica, sezi še ti, če desnica laže. Ne laže. Res nimam več brk.
Odrezali so mi jih. Gorjevam, ljudje. Maščevanje in kri ste priklicali nadse. Tebi, nevesta, bom ugrabil, kar boš najbolj ljubila v življenju, in nikdar ne boš imela dovolj solz, da bi jih izjokala. Brkonja čeljustnik je odvihral skozi skalnato dolino v podzemeljske jame. Skril se je v črno dvorano, kjer vlada večna tema. Sram ga je bilo pred lahkokrilimi vilami, ki so rajale in pele v svoji kristalni dvorani, pred rakom dolgokrakom, ki je nosil dolge klešče, in še pred škrati ga je bilo sram, saj so ti zdaj imeli daljše brke kakor on. Sedel je na mrzlem kamnu in točil grenke solze. Prebivalci podzemlja so zaslišali njegove vzdihe in prišli so pogledat, kaj se mu je zgodilo. O, kako so ga tolažili! Vile so mu pele, škratje so uprizorili šaljivo igro, raki so tekmovali z dolgokrakom in še zmaju Triglavu se je v sočutju zganilo srce. Kar z vsemi tremi glavami hkrati je govoril in prisegel ljudem divje maščevanje. Strašni dnevi so napočili za ljudi. Zveri so klale črede, pastirje in lovce. Orli so odnašali perjad in majhne otroke, a najhujši je bil zmaj Triglav. Joj, že spet leti nad nas. Že spet leti nad nas svojimi tremi glavami, svojimi tremi vratovi in ogromnim trebuhom. Prejšnji mesec je požaril 3 ljudi in 2 odnesel v kremplji. Zdaj je še spet tu. Odkar ga Brkonja čeljustnik ne kroti več, kolje in mori. Zakaj smo Brkonji odrezali brke? Joj, pomagajte z mene, bo zagrabil. Mene tudi. V tistih težkih dneh se je poglavarjevi ženi, tej najlepši ženi v deželi, kateri so poroki podarili čeljustnikove brke, rodila deklica Darka. Vile so prelepi deklici takoj obvestile Brkonjo čeljustnika in njemu so se od zle radosti zaiskrile oči. Ugrabil jo bom, živo jo bom ugrabil, to lepo deklico, ko pride čas. Čuvajte jo, vile, da je kakšna zvir ne dobi, in tudi ti, zmaj Triglav, jo pusti pri miru. Darka je rastla in z njo je rastla njena lepota. Bila je tako lepa, da so ptice priletale k njej in ji žgolele. Sonce je božalo zlate lase, ki so ji valovili do tav, in zvezde so bile srečne, da so se lahko ob jasnih večerih gledale v njenih sinih očeh. Pogumni mladi fantje vse dežele so jo čuvali, kajti mati je pomnila grožnjo Brkonje čeljustnika. Ob večerih pa daleč v noč so deklici pod oknom prepevali pevci vse dežele in pesniki so zanjo skladali pesmi. Tako je Darka zaspala v pesmih in vendar jo je v nočeh prebujalo neznano hrepenenje. Vstajala je iz postelje in vselej spet namerjala pot proti skalnati dolini, tja, kodr se gre v podzemlje, v dom Brkonje čeljustnika. Vile so jo mamile v snu. Zvesti čuvaji, ki so bedeli noč in dan, pa so jo vsakič ustavili. Darka si od neznane žalosti razjokala in se vrnila domov.
Tam, v tisti pusti, mrki skalnati dolini, kjer se reka v visokem slapu meče v podzemlje in vodi edina pot v dom brkonje čeljustnika, sta živela ribič Postrvnik in njegov sin Branko, ki se je v otroških letih tako rad zibal na brkonjevih brkih. Zdaj pa brkonje že dolgo ni bilo več na spregled, pa tudi Branko je zrasel. Pomagal je očetu loviti ribe in nosil jih je v vas, da je zanje dobil hrano. Kuharice, kuharice, nosim po strvi, hitite, tecite, najlepšo dam prvi. Jaz bom prva! Ne boš me pretekla. Kaj bi se gnala? Branko ima vse po strvi zelo lepe. Stojte, prelepa Darka gre. Ona je prva. Naredimo ji prostor. Na, prijazni fant, 3 rdeča jabolka. Ti pa mi daj najlepšo postrv. Hvala ti. Ja, Branko, boš dal tudi nam ribe ali boš samo za Darko gledal? Kdo je ta prelepa deklica? Darka je, hči poglavarja in najlepše žene v deželi. Darka? Darka, moram te spet videti. Kot v sanjah je Branko to jutro razdelil ribe in potem ves dan hodil okrog dvora, da bi kje zagledal najlepši in najljubši obraz, kar jih je kdaj videl. Šele zvečer se mu je izpolnila želja. Velika vrata so se odprla in pod Darkino okno so hiteli godci z goslimi ter prelepo zaigrali in zapeli. Branko se je pomešal mednje. Dajte meni gosli, prosim vas, naj se jaz Darki zaigram in zapojem. Kdo si ti, človek mladi, ki si se prikradel med nas, slavne pesnike in muzikante? Zdi se mi, da po ribah dišiš. A, kaj potem? Darko hočem videti, ne boste me ugnali. Ta 3 jabolka dehtiča, kot njena ličeca rdeča, mi je dala, Darka zala, še slavni pevec glasom mil, takih jabolk ni dobil. Ni kar tako. Dajmo mu gosli, naj se poskusi. Na, pa zaigraj in zapoj, da bo Darka vesela. Darka, okence odpri, na njem tvoj nagelček rdi. Daj mi, Darka, cvet dehtiči, da zavriskam polni sreči, če široki svet. Glejte, odprla je okno. Nagelj trga! Kako ti je ime, mladi fant? Branko mi je ime. Na, Branko, moj nagelj, moj rdeči cvet. Zapojmo vsi Brankovo pesem. Zapojmo! Dajmo! Daj mi, Darka, cvet rdeči, da zavriskam polni sreči, čez široki svet. Branko je poslej igral v skalnati dolini, da je odmevalo od pečin. Igral je po dnevi, pa tudi v mesečnih nočeh je igral in mislil na Darko. Neke noči pa je Branku zastala roka z lokom in gosli so utihnile. Na pečinah, onkraj prepada je zagledal Darko, kako stopa z razprostrtimi rokami in zaprtimi očmi po skalnati dolini in navzdol,
navzdol črn prepad, kamor se meče bučeča voda. Z nogami se ni dotikala tav, kajti mesečina jo je nosila in roj vil je plesal okrog nje. Branko je hotel zaupiti, jo ustaviti, rešiti. A tedaj so onkraj bučeče vode vzcvetele žareče rdeče lilije in Darka je stegnila roke proti njim v silni želji. Ob bregu reke se je pojavil veliki ploski hrbet raka dolgokraka. Darka je stopila na njegov oklep in zaplavala sta med vrtince. Takrat so ugasnile lilije, oblak je prekril mesec in neprodirna tema je zalila skalnato dolino. Darkin krik je bil poslednje, kar je slišal Branko. Od silne groze in žalosti se je uvedel šele ob prvem svitu. Zdirjal je v vas. Kam siliš, fant, na vse zgodaj? Pustite me, stražar, na dvor grem. Darka je izginila v podzemlje. Rešiti jo moramo. Sanja se ti, fante. Darka, kje si, hčerkica moja ljuba? Prazna je tvoja postelja. Kam si šla, srčece? Joj, meni, materi nesrečni. Kaj pa je to? Poglejva, mogoče se ti pa ne sanja, fante. Darka je izginila. Stražar, si kaj videl, kam in kot je šla? Ne. Saj ste vi, pevci in muzikanti, igrali vso noč pod njenim oknom. Ste zaspali, kaj? Zaspali smo. Vsi smo pozaspali. Tudi nočna straža. Darkina mama nam je prinesla sinoči nekaj vina. Od veselja, ker so stražniki se strelili strašnega orla, ki je hotel ugrabiti Darko. No, malo smo popili in zaspali. Škratje so primešali opojnega soka v vino. Gorje nam. Gorel sem nam. Gorjena. Darka, srčece moje, kje si? Kdo te bo našel? Kdo te bo rešil? Darke ni več. Prelepe Darke ni več. Vile so jo odpeljale v podzemlje k čeljustniku. Tam je tudi zmaj Triglav. Kdo bi si upal nad njega? Gorje Darki. Moramo jo rešiti, moramo. Čujte, ljudje, poslušajte poglavarja svoje dežele in nesrečnega očeta prelepe Darke. Tisti, ki reši Darko, dobi prvič Darko za ženo, drugič naslov največjega junaka, tretjič nasledil bo mene v vladanju vsej deželi. Kdo bi šel Triglavu v zobe? Kdo bi splezal čez prepadne stene v črno temo? V podzemlju čaka smrt. Jaz pojdem in jo rešim. Kako si živ se ne povrne. Noč in dan sta Branko in njegov oče tesala in dolbla čoln iz debla enega samega tisočletnega hrasta. Potem je Branko vzel vesla, vrv, meč in gosli ter se spustil navzdol po vrtinčasti reki skalnate doline v podzemlje. Tam, kjer voda v velikem slapu pada v temo, se je Branko spustil navzdol po vrvi. Čoln je spodaj spenjena voda sama vrgla na površje. Branko je zlezel van in že ga je neslo v somraku globeli hitreje od vetra. Na obeh straneh navpične skale, nad njim pa krakanje krokarjev, ki so čakali, kdaj se čoln raztrešči in jim ta drzni človeški deček pade v kremplje. Dan in noč je drvel čoln z Brankom po podzemski reki, se vztrajno ogibal čeri
in kljuboval zasledujočim krokarjem, kar se je tema razsvetlila in reka razširila v prelepo jezero. Branku so zasijale oči. Je rešen, je na cilju. Na obokanem kamnitem stropu so se lesketali kapniki. Kako je to čudovito. Kaj pa slišim? Nekdo smrči. Le hitro k bregu, čovniček moj, da pogledam. Zmaj Triglav je zaspal sredi golih človeških lobanj. Pa sva se srečala. Pa sta se srečala. Četudi je imel ostro sabljo, je Branko vedel, da brez vijače ne pojde. Počepnil je za skalo in zbodel zmaja v prvo glavo, pa hitro umaknil sabljo. Prva glava se je prebudila in zagodla. Kaj me motiš v spanju, druga glava? Pa je glava spet legla in zasmrčala. Branko pa jo je še močneje zbodel. Prva glava je šinila k višku. Kaj me grizeš v spanju? Regrizla ti bom vrat, pa boš rada dala mir. Ti predrzna druga glava. Res je prva glava pregriznila vrat drugi, ki je še na pol speča telebnila v jezero. Potem je prva glava mirno zaspala. Branko se je splazil na drugo stran in zbodel tretjo glavo, ki je ves čas spala. Ta je šinila k višku. Kaj me motiš v spanju, prva glava? Ti se pokažem, boš zavedno pomnila. Tretja glava je pregriznila vrat prvi, da je tudi ta štrbunknila v jezero. Tedaj pa je začudeno pogledala, ker tudi druge glave ni bilo več na vratu. Sama je ostala in nasproti nje je stal Branko z ostrim mečem. Ti si človeški sin, ki nas motiš. Ubila te bom, čeprav sem ostala sama. Glava je hlastala sem in tja, Brankov meč je švigal, se izogibal in napadal in končno presekal vrat poslednji glavi. Zmaj Triglav je še trikrat zamahnil z ogromnim repom in mrtev obmiroval. Utrujeni Branko se je žeje nagnil nad jezersko gladino, da se napije vode. Pa je prestrašen odskočil. Iz vode so ga srepeče gledale oči raka dolgokraka. Ne, kot pes debele in kot jeklo trde lupine dolgokraka njegov meč ne bo zmogel. Pa je Branko skočil v čoln, odložil meč, pograbil gosli, zaigral in zapel. Ti si torej dolgokrak, najboljši plavač, najurnejših krač, s plavutastim repom. Najboljši veslač, to pesnik Branko dobro ve, to vedo tudi vsi ljudje, tebe občuduje vsak. Raku dolgokraku so domišljavosti zadrgetale klešče in spregovoril je tako, da ga je Branko dobro razumel. Ljubi Branko, genij sem. Kaj želiš, da naredim zate? Peli me k Brkoniče ljustniku, da še njega razveselim.
Kar za moje tipalke se primi, pa bova odbrzela po jezeru mimo prelepih podzemskih dvoran, da bo veselje. Si pripravljen? Sem. Kdo to poje? Dvoranovil in škratov prihajava. Kako je tu lepo. Saj se vse le skeče v mavričnih barvah. Lepe vile, nagajivi škratje. Jaz, Rak Dolgokrak, sem našel tega dečka, ki zna prelepo igrati na gosli. Razveselil bo našega očeta, ljubega Brkonjo. Rak, ti si bedak. Branko je zmaja ubil, zdaj se pa pelje po Darko. Ne vile vse vemo. Uničim te, Branko. Naj še poslednic zaigram na gosli, preden umrem daleč v podzemlju brez ljubljene Darke. Ob Brankovem igranju so zaihtele vile, škratom so se strkljale solze v bele brade in Rak se je od žalosti potopil v vodo. Ko je Branko videl, kakšno moč ima njegovo igranje, je zagodel veselo in poskočno. In glej, vile so zaplesale, škratje so se prekopicevali in Rak Dolgokrak je s kleščami prijel čoln ter ga vlekel kar se da hitro v dvorano Brkonje čeljustnika. Ta je sedel mrk na mrznem kamnu, oprt na dva orjaška kapnika. Za njim na tleh je ihtela obupana Darka in smrt je stegovala koščeno roko nad njo. Nenadoma pa je smrt umaknila roko. Dark je kri zaplala v bleda lica in mrkemu čeljustniku so noge kar same šle na poskok. No, kaj pa je to? Kdo pa tako gode, da ne morem biti v miru? Poznam te gosli, poznam ta glas. Branko se pelje sem, on je, vem, da je on, čutim, pome se pelje. Molči, Darka, ti si moje maščevanje ljudem. Res si ti, Branko, tak nehaj igrati, meni noge kar same poskakujejo, pa sape mi zmanjkuje. Pa naj bo, če prosiš ti, naš ljubi Brkonja čeljustnik. Ne reci mi tako, jaz nisem več Brkonja. Nikoli več ne boš plezal po moji brki. Brkonja čeljustnik, naš ljubi divji mož. Ali si oslepel v svoji žalosti? So oslepeli škratje bradati in vile prelepe in celo Rak Dolgokrak. Brkonja, ne vidiš, da so ti v tvoji žalosti zrastli novi brki, lepši in mehkejši od starih? Kar poglej se v jezeru, primi jih z roko. Nemogoče.
Kako sem srečen, Branko. In ti si moral priti, da mi to poveš. Slava Branku! Razveselil je našega očeta. Slava Branko! Le primijo za roko in popeljijo na beli dan. Deklico lepo. Ti si jo rešil, tvoje junaštvo in tvoja ljubezen. Sej med nami je karhirala od žalosti. Ja, res. Darka, ljuba lepa moja. V deželi, kjer je živel brkonja čeljustnik, so ljudje priredili gostijo, da še nikoli take. Branko se je ženil z Darko. Prišli so tudi vsi podzemci, vile, škratje in brkonja čeljustnik. Rajali so na veliki trati, prepevali in se gostili. Ko je tretje jutro všlo sonce, je brkonja z desnico dvignil Darko in Branka visoko k soncu in rekel: Kakor to zlato sonce, naj bo svetlo vajno življenje. Pri svojih krasnih brkih prisegam slovesno, da bom vedno odganjal od ljudi zverine in ptice roparice. Srečo, Darki in Branko! Hvala brkonji čeljustniku!